Pozdravljeni, otroci! Prebrali si boste besedo in jo povezali s črto. Dolgo besedo, kot je na primer krokodil, boste povezali z dolgo črto. Krajšo besedo, kot je na primer sova, boste povezali s krajšo črto. Oglejte si primer. Na sliki je krokodil. Bravo! Na sliki je metulj. Odlično! Na sliki je rak. Bravo! Na sliki so rokavice. Bravo! Na sliki je breskev. Odlično! Na sliki je pomaranča. Bravo! Na sliki je limona. Odlično! Na sliki je kiwi. Bravo! Na sliki je hruška. Odlično! Na sliki je banana. Odlično! Na sliki je jabolko. Bravo! Na sliki je kobilica. Odlično! Na sliki je nož. Bravo! Na sliki je ura. Odlično! Na sliki je traktor. Bravo! Na sliki je vaza. Odlično! Na sliki je zvonec. Bravo! Na sliki je božiček. Odlično! Na sliki je darilo. Bravo! Na sliki je pes. Odlično!
Na sliki je konj. Bravo! Super ste to opravili. Pa smo končali za danes.